ali bo vlada poslala kakršen koli signal, da s projektom misli resno, se pravi, da teš ne bo rabo zdaj pač v teh 100.000 evrov pogodbene kazni ali smo zavljali. No, zelo jasen in zelo trden signal je zapisan v koalicijski pogodbi. Veste, da je koalicijska pogodba tista osnova, na osnovi katere morajo delovati vsa ministrstva in v njej je zelo jasno in nedvoumno napisano, da bomo podprli nadaljevanje tega projekta, projekta T6, ob seveda istočasnem zelo natančnem pregledu dosedanjega poteka te investicije in tudi predvidene finančne konstrukcije za naprej. Prej, ko bo javnost dobila odgovore na ta vprašanja, ki jih zastavlja že nekaj časa, prej bodo odpravljene dileme, ki se v zvezi s to investicijo pojavljajo v javnosti. Nobene ovire ni, da bi nastajali dodatni stroški po nepotrebnem. Vso odgovorno za to, da ne nastajajo, nosi vodstvo tega projekta, tako kot jo je nosilo že doslej. Če smem, kako komentirate komentar gospoda Šiškešiča, da bi se lahko našla boljša rešitev? No, jaz moram reči, da je gledano iz časovne distance to bilo mogoče verjetno kako leto, dve nazaj. Dvomim, mogoče bodo strokovnjaki povedali drugače, tudi zaradi tega potrebujemo to revizijo projekta, ki mora biti zaključena v najkrajšem času. Dvomim, da pa je sedaj mogoče najti kako bolj optimalno in bolj racionalno rešitev, kot je ta, ki se ponuja z posojilom Evropske investicijske banke. Bodo vaši poslanci prispevali podpise za izredno sejo, v kateri se bo razpravljalo na novem zakonu o poroštvu, ki ga je vložil gospod Meh? Glejte, storili bomo vse, kar je potrebno, da bo ta zaveza, ki je zapisana v koalicijski pogodbi, tudi uresničena. Torej, podpora projektu velja in odločitve bodo sprejete v najkrajšem času, tudi zaradi tega, ker je zakon že vložen v zakonodajno proceduro, sicer se strani opozicijskih poslancev. Kaj pa je bolj racionalna rešitev poroštva? Jaz sem prej povedal, da je potrebno javnost zelo natančno seznaniti s finančno konstrukcijo, z vsemi finančnimi okviri te investicije in tudi odpraviti oziroma razčistiti dvome o tem, ali je bila ta investicija vodena gospodarno ali ne. Žal, to ni bilo storjeno v preteklih vsaj 2 letih in pol, kar bi moralo biti in verjetno bo nekdo moral za to tudi prevzeti svoj del odgovornosti. Ampak revizije so bile narejene, vse je več iz različnih strani. Glejte, tudi jaz kot minister, pa sem kar nekaj teh gradiv prebral, nisem dobil jasne predstave o tem. Tudi danes je še nima. Ampak lahko potrdite, da ste v Sloveniji predstavniki javnosti, no? V teh dneh? No, s tem nisem seznanjen, to morate vprašati tiste, ki investicijo peljejo. A kaj menite potem zdaj v tem poroštvu? Zakonom podpirate zakon, ki ga je vložil gospod Meh? Jaz sem prej povedal. Bom še enkrat to povedal, ampak pa res se ne bi več ponavljal. Mislim, da danes verjetno je še kakšno drugo vprašanje, da je zelo jasno zapisana zaveza v koalicijski pogodbi glede nadaljevanja tega projekta ob istočasni jasni zavezi, da je potrebno na zelo transparenten način predstaviti tako dosedanji potek te investicije kot finančno konstrukcijo za naprej. Ampak Teš do jutri pričakuje odgovor vlade, zdaj koalicijske pogodbe, ali smo verjetno ne more poslati? Glejte, nadaljevanje te investicije ni v neposredni povezavi za kakršnokoli odločitvijo vlade ali državnega zbora. Nadaljevanje te investicije in odgovornost zanj leži na tistih, ki so to investicijo že doslej peljali. Pa je vlada pripravljena poslati vsaj kak no objection letter, nekaj v tem smislu, ki bi, bom rekel, zadostil tem, da te masno... Mislim, da to ni potrebno, gledajte. Zaveza je zelo jasna, za njo stoji več kot polovica državnega zbora in to je tista zaveza, ki nekaj šteje.